v taki organizaciji, ki se z česnjo ukvarja profesionalno. Potem tudi s tem prevzema so odgovornost. Kolega se pozdaje pripravi, da vam je prvo pokazano varovalno opremo, začitno opremo. Potem bo tudi pokazano začitno opremo na motornih zadnjih. Torej bomo šli tako, da so zdaj vidite najbolj postavljena glava, torej čelada. Kaj čelada se boje, torej vidite mrežico, torej in glušnice, mrežica sreda proti. Torej, vsiltom, ki je tige postavljeno prežagovanje, glušniki, zakaj glušniki, torej žvaka še vedno povzročajo večji, torej večji grup po decibeli, kot pa je priporočljivo za naše ušesa. Torej je raven, glasnosti je večji od tega, lahko prinese na daljši rok. Potem še ena zadeva, ki sada sveda tudi ima notri datum. Torej datum, zakaj po našem zakonodaji, to je tudi slave publike, gledajte, da so čim novejši zalave, ki ne bo kjer tako oči med nas, kreta trgovini, kaj bi, kreta ravno ta datum, ki se ne da ustvari za našem zakonodaju, za vse pravo čelare. Svaka števila vam se očepo, tudi če vam doma čelare ustvari se ja. Termina, da se da se nekako to mesto v bolj. Zdravo, ni kore tudi seveda ustvari se zanašena, da nam pri delu ne pade iz nama gor.